V jutru velike noči se Marija Magdalena prva odpravi k grobu. Po opisu evangelista Janeza se Marija zadržuje pri grobu. Dobimo občutek, da Marija pred grobom obstoji. Čeprav Janez nekajkrat poudari, da je grob prazen, je Marija na pragu velike nevarnosti, da se vrne v grob, v staro življenje, v tisto življenje, v katerega jo je zaprlo 6 demonov in iz katerega jo je Jezus poklical. To so tisti demoni, ki se zopet začnejo oglašati in govoriti: mrtev je in ti z njim. To so tisti glasovi, ki se začnejo oglašati v srcu vsakega izmed nas, ko nam pravijo: ne bo ti uspelo, nič ne bo s teboj, poglej, kakšen si, a te ni sram. Marija pred grobom sreča vrtnarja, ki ga sprva ne spozna. Vse dokler jo vrtnar ne pokliče po imenu Marija. V tistem trenutku ji je vse jasno. To je glas, ki me pred leti ni obsodil, ampak me je rešil. Poklical me je v življenje. Iz mojega življenja je izgnal 6 zveri, ki so me mučile in me imele za sužnjeno. To je glas poln ljubezni in spoštovanja, glas, ki ti daje pogum in iz tvojega življenja prežene obup in žalost. To je glas učitelja, Gospoda, ki je v tem jutru postal Vstali. Tega glasu se ne da preslišati ali ga zamenjati s čim drugim. V tem čudovitem jutru velike noči vas vabim, da se skupaj odpravimo k grobovom, ki jih morda še nosimo v svojem srcu ali pa v medsebojnih odnosih. Ti grobovi so zaradi Kristusove velikonočne zmage odprti in prazni. Na nas pa je, kateremu glasu bom verjel, kateremu bom prisluhnil. Ali tistemu, ki me vabi nazaj v grob in mi kaže, kako je brezizhoden, kako se nič ne da, kako iz njega ni poti. Ali pa tistemu, ki me ljubeče kliče po imenu, ki mi kaže pot, ki mi vliva veselje, pogum in ki mi slika vse lepote življenja, ki me obdaja. To je namreč glas vstalega Gospoda. Vstali v tem jutru nosi podobo vrtnarja. Sporočilo je, da Vstali želi nositi mojo podobo in da z mojim glasom želi sporočiti drugim sporočilo velike noči. Dajmo prostor Vstalemu v svojem življenju, dajmo mu svoj glas, da drug drugemu po meni sporoči lepoto sporočila velike noči.